vse dobro vem, da petek bliža se. V petek zvečer smo zbrani sami visoko kvalificirani žurerji. Z nami so profesori zabave, strah in trepet ozvočen po celotni Sloveniji, naš hišni bend Diamanti. Pa magister dobre volje in docentka vztrajnosti od jutra do jutra Melanie. Pa doktor družinske in splošne zabave Blaž. In seveda največji profesionalci z dobre volje v naše čudovito občinstvo. Vsi smo tu! Zvečer ga žuramo tako, kot Blaž pleše, na polno in brez razmišljanja, kdo gleda. In nocoj bo res na polno. Bojan Cvetičanin in Lado Bizovičar sta z nami. Ja, pa Eva Boto, Žan Serčič, Marko Vozelj in še in še. Ja, začenjamo pa če nekateri čakajo na žalostni januar, se je pri nas veseli december šele začel. Z nami sta izredna ustvarjalca, glasbenika, televizica, in predvsem multipraktika Lado Bizovičar in Bojan Cvetičanin. Dober večer! Wow, kakšen aplavz. Aplavz. Male sive celice. Se ne, da ga nisem pričakoval, ampak ta aplavz je bil kar... Hvala, a lahko sam eno vprašanje, preden začneš z oddajo. Mene sam zanima, kakor jaz vem, je to oddaja, kjer gostite glasbenike. Mislim, kva imam jaz... Ja, pa ja, se ti si pel pri bendu, Ost, ne? Si pel. Ja, sem, ampak sem tudi imel, sem tudi prehlad imel, pa me zato ne vabijo na zdravniške simpozije. Stari, ne razumem. Lej, imel si tudi glasbeno predstavo, ne? Slovenska muzika od A do Ž. Pol razumem. Skratka, to je oddaja, kamor vabite muzičarje, pa une, ki so se s predstavo o slovenski muziki zamerili celi slovenski muzički sceni. Perfekten, perfekten. Recimo. Ok, dobro. Živijo! Zdravo, hvala, da ste tukaj. Lado, Bojan, upam, da ni to, da ne bo zvenelo preveč prevzetno, ampak recimo, da nas družijo neke podobne stvari. Radi imamo muziko vsi, pa malo se z njo tudi ukvarjamo, pa radi imamo tudi vsi televizijo. Zdaj, kar je drugače, je res, da smo tukaj zdaj združene 3 različne generacije. A ne, Lado? A Lado je najstarejši. Prvič v lifeu sem nekje najstarejši. Grozen, grozen. A veš, Lado, prosti, jaz se spomnim naše dnevne sobe, moj ati je kupil 3 prevelike sedežne, tako da je bila sedežna cela dnevna soba, jaz sem tam bil mulo in sem gledal tvoje nedeljske oddaje, jaz sem te oboževal. Ni bilo nedelje brez tebe, mislim, domača muzika, Župca, pa Lado. On si me pa spoznal in ljubezen je minila. Ne, ni. Ampak takrat smo vsi noreli za teboj. Kako je bilo tebi takrat delati ob nedeljah? Zelo lepo, krasno, super. To je bilo, jaz sem bil približno toliko star, kot je zdaj Bojan, to pomeni nekih 20, a ne? In sem, mislim, petki so bili, pač, razumeš, petek dan za zadetek in mi smo bili veseli in rajali smo pozno noč in to je trajalo še pol v soboto in potem v nedeljo zjutraj sem jaz prišel sem delati oddajo popoldne. Krasen, krasen. Veliko daj se ne spomnim. Tudi direktno si prišel? Res? Ne spomnim se, kdaj nisem prišel direktno, ampak bilo je lepo. Bilo je ful lepo je bilo, no kaj je, se ti so direkten od včeraj od koncerta. Tebe sem Lado oboževal, Bojan, pri tebi imam pa en tak raho krč. Povej. Lej, v bistvu so zame več čas govorili, da sem sanski zet, ne. Kar enih par let, ne. Zdaj so pa nehali. Ker v bistvu pogosto slišim, da si zdaj ti postal sanski zet. Res je. Sanski, vsaka reče, jaz bi ga imela za zeta, ko bi moja ščera bila z Bojanom, jaz bi... Pogrešam te čase, ko so to zame govorili, ampak zate niso nikoli govorili tega. Normalno, kaj. Ampak zate pa res... Se ti zdi, ali kaj? Ja. A slišiš to kdaj, ti rečejo? Mislim, sem že slišal, ja. Tako, kot je do tebe prišlo, je tudi do mene, ampak... In ti ugaja? Ne, malo je smešano, ni. Zdaj, jaz imam mene par hčera, pa tudi... Pa dejno! Niso ni toliko zelo švoh, no. Ampak deluješ res priden fant, kako gre to skupaj z rock'n'roll življenjem? Ja, v bistvu gre super z rock'n'roll življenjem, zaradi tega, ker jaz mislim, da je malo farsa okoli tega, kaj je ta rock'n'roll življenje bil, ne. Aha. Zdaj, za karkoli delati moraš biti nekoliko spočit. No, sem si slišal za to teorijo, ja, kar nadaljuje. A veš,
A si zdaj še vedno rock'n'roll po duši? Si normalen, po duši absolutno. Fizično pa ne. Pa zakaj si grdo mene na začetku daješ že? Lado, kako je bilo? Čas so bili bolj divji časi. Je šlo pa zares. Mislim, a govorimo o tem Rock'n'roll življenju. Rock'n'roll, zvezdniško življenje in tako naprej. Mislim, jaz, Se prej si dobro začel. kolikor jaz poznam situacijo rock'n'roll backstage-a, je to bolj refošk pa zehanje. No, jaz ne vem, a veš, polne garderobe košarkarske, ki ima vedno ta von po Švicu, ne? A je, še zmeraj je tako, ne? Ker je Krka lih končala tekmo pred 45 minutami. Ja, to so te lepi spomini. Ampak v bistvu ti živiš, Bojan, zdaj z Joker Out ene pravljice, temu lahko rečemo ena glasbena pravljica, vsi v tem sanjamo. Vi se greste zelo zares tudi z eno konkretno ekipo. Se slišal, da vaš tour manager je zelo emotiven, da vedno joka, Ja, ko vas gleda. ja naš tour manager Niko je v bistvu nekako oče našega benda in je tak, če si lahko predstavljate, do tukaj, kjer te luči sijejo, se pravi, 4,5 metre, toliko je on visok, Mrga. ogromen. Ja. In zgleda tak resen človek, ne, ti si ga spoznal. Ogromen, resen Ne bi se človek. hecel z njim, ne. Je pa največji srček in potem po našem koncertu v Križankah smo prišli dol z odra in je bil v tistih krokodilih solzah. In je bilo res lepo videti enega takega orjaka, kako... Kaj ga je ganil? Vaš nastop, tvoje petje, ali ker je toliko punc tam, ali 1001 parfum v zraku? Pa veš kaj, povedal nam je, kaj ga je ganil in to je bilo to, da smo dejansko celo leto pač potovali po Sloveniji, pa tudi mečkan še ven. Skupaj smo bili vsak dan v kombiju in vsak dan smo se pogovarjali o tem, kako bo, ne vem, čez 9 mesecev v Križankah, ne. In potem v 2 urah gre pač vse, mim, je konc. In pol, ko ga je to zadel, je rekel sam, a veš, 9 mesecev govoriš o tem, pa gre, To se pa zgodi. konc. To je velika mrga, ki jaz sem bil na tem koncertu, od odzadaj sem gledal in ta velikanska mrga, prijazna duša od človeka je zadnje 3 komade vekala, kot majhen otrok. Res je. V enem momentu me je objel švit, takole mi je pustil made. Ja, res. Z nami sta nocoj Bojan in Lado! Če do zdaj niso opazili, veš? Pravi srček pa je tudi naša ena in edina Melanie. Melanie, nocoj se nam obeta prava žurka, pa tudi pomagali bomo. A vem, da uživate nocoj v družbi Bojana in Ladota, vsestranska umetnika. Lado, raztural si v muziki, raztural si v različnih televizijskih formatih, predstav Foter si odigral ne vem kolikokrat, pa še sploh Foter nisi bil. Ja. No, zdaj si Foter. Kako gre pa to skupaj? Show biznis, prejšnji način življenja, zdaj pa Atek. Kako te kličeta? Tati. Tati. Dej nehi, mene pa Dadi. Zakaj pa Tati? Zato, ker je bolj normalno kot Dadi. No, meni je všeč Dadi. Meni je všeč. Meni je tudi Ne me všeč, žal- sam- Ja, a tebe pa Tati. Tati me kličete, ja. Tati, aha. Ja? No, kako gre skupaj? Super gre skupaj, ni problema. Pač lepo je, da lahko greš od doma in se zgovoriš, da moraš iti delati. Perfektno je. Super. To je, točno vem, zakaj si ti začel televizijo delati. Aha, dobro, da si šel na mene, ampak Bojan, zate sem pa prebral nekje, da si pa res želiš veliko otrok. Ne, nisem nikoli rekel, da si želim veliko otrok. Rekel sem, da bi rad imel Čim prej otroke. čim prej otroke, ampak s tem sem mislil to nekje pred 29 recimo. Stari, to, ker ti imaš koncertov, pa toliko bejbke na teh koncertih, stari, ti po moje si že fotor, sam to vidim. Ampak Lado, lej, Po moje. Lado, Vsak drug dan dela na tem, da bi bil fotor. Lado, on je povedal nekaj čustvenega, ti ga pa napadel. Oprosti, On bi rad nadaljuje s čustvi, ja. imel čim prej otroke, a mu lahko tle daš kak nasvet? Lahko. Vulgaren si, no. Sam sem res, oprosti, ampak pač... Kako do tega čim prej? Kaj, kako do tega čim prej? Ne. Moj nasvet je samo pravilno število otrok je do 1. Verjem mi, stari, da ne boš rekel, da nisem povedal, kaj boš drugega. Ampak 3 so lepe reči. Kakšne neumnosti, pravljice, ne nekaj, no. Do 1. Jaz imam 2 hčerki, jaz sem budala. Ena stvar, Lado, Ja. ko se usedem v avto, ne? Ko gremo vsi, tam ali v zadnji ga prepnem, itega moje prepne, ker ga jaz vedno narobe, pa ker vlečem ti štrik Ja. in pol ga moje prepne, pol se ona usede, pol se usedemo, pol jaz zalaufam avto in gremo po vrsti. A si vzela to, ker če ne zdori? A si vzela huho nani? Ja. A si vzela flaško? A si vzela... Ja. Kako ti tem shajaš? To je grozno. To je, mislim, greš na
igrišče v Tivoli pa je ista organizacija, kot odprava na Mount Everest. To je disaster. Ampak obstajajo triki, prosti, ki se pogovarjata dva fota. Meni je super, je prav. Da se kaj naučiš, a ne? Piši, piš, da me noš pol klica. Obstajajo triki. Obstajajo. Zmeraj je vse povezano z glasbo. Če bi se recimo z glasbo ukvarjal, bi vedel, da ful si lahko stvari zapomniš z muziko. Ful enih stvari lahko z muziko dosežeš. Ljudje, ki jeclajo, lažje povejo z glasbo. Levo krilo pa gori, recimo. Ampak point, jaz imam, a lahko pokažem to? Mislim, meni bi pomagali. Ti bom pokazal. Seznam, kva vse rabiš, ko greš z otrokom na igrišče. Hej, band, a lahko, prosim, rabam je tak trap bit, trap, se ni da te ene reklame pa to. Trap na pune bombe, sam to rabam, če lahko nekaj dobimo, nekaj, boš videl. Recimo, ne? To, ja, the best. Veš, recimo. Puder plenice pa plišasti medo, popihan napitek za papat pogreto. Dekca ka vekca, ta mala oblekca, ta prver hrane, ta prver mlekca. Hanza plasnujno, če pade z gugalke. Zmer za primer imamo sabo kopalke. Kapa zelena, kapa ta tanka, če v torbi je plc, pol neki ti manjka. Majca rezerva, štumfi rezerva, rezerva rezerve, rezerva konzerva, krpice krpa, cunja partiček, PVC streha gre gor čez voziček. Krema mazila, kruha vsaj kila, za soke cedilo, peciva in fila. Guma če poč, prva pomoč, puhovka mini, če ujamete noč. Duda oprana, duda ta druga, napumpan kolešček, dane vijuga, igrača, pijača, kartača in žoga. Če boš previjil, se rabi podloga. Jabolko sveže, blazina da leže, posodica, noce korenček nareže. Od babi kolači, zropu špinači, riž na cvetači, prega pretlači. Avto jahač, dva para hlač, unta na uslinček par ekstra igrač. Čaj za lišaj, najmanj 5 krem, bio mazilo, če faše ekcem. Bio namaz, šal, če bom raz, grelec prenosni, da piha obraz. Žlička ta velika, žlička ta mala, druga obleka, če gre na igrala. Cukr, bomboni, pižama, pajac, sopatke, lopatke, balon, če je plac. Sokec za topu, sokec ta mlačen, sokec ta prazen, če ne bo lačen. Bučka, lučka, mahova šlučka, mož mi servet, za podred kukča, kar vidiš zgrab, na drče pozab. Boli med sabo tu, če se ne rad. Hvala. Hvala. Prosim, Hvala. problema. No, ker smo ravno pri petju, Bojan, ti menda na zmenkih, Pa kaj imate s temi mojimi zmenki? oprosti, ti menda na zmenkih poješ en Lado Tokomat. To je pa res. A res? Ja, Katerega? lepa si. Ti dej ne nabij, ne, zdaj. A res? Ne vem, pri 200 svojih komadih ti piješ, ti poješ, lepa si. Lado, zadnje sem pa slišal, da otrokom, Ja? kot uspavam, ko poješ pesmi skupine Jokerov. Ja, posebej, a sem ti povedal kdaj, kako lepo dišiš mi, A ti nehaj. kako lepo, ja, to je res. Res je. Pa je kakšna opcija, recimo, da bi... To je pa kar narobe, no. Zakaj? Zakaj? Pa mene pa lepo. A ja, ugrizen me preden, pa te stvari, ja. Ampak, ja. lej, preden zajadramo drugam, a je kakšna opcija, da bi recimo ti to danes z diamanti zapel? A, to bi bilo pa lušten. A si ti normalno? Ne, pusti me vreme, ne morem pred... Ne morem pred... Tisti, kar poješ, ta malima dvema. Samo Ja, ta to. malima dvema, tle je pa ta malih in ta velikih moških 900. Ne bom pred Bojanom, ne morem pred Bojanom tega mislim, lahko, sam če obljubiš, da boš prišel zraven mene pet, a sem ti povedal kdaj. Ne bom. To je bila bruka. Ne bom, Ne boš. obljubim. Mislim, Prosim. lahko A je probam. opcija? Mislim, ja, lahko. Zakaj pa ne? Mislim, a kolikrat vam lahko z diamanti jaz? To! Je, veselje. Jej! Najboljši! Od najboljših mojster slovenske glasbene scene, mega foter in profesionalni pevec uspavank, Lado Bizovičar, brez Bojana Cvetičanina, uživo v petek zvečer. A sem ti povedal kdaj? A sem ti povedal kdaj? A sem ti povedal kdaj? A sem ti povedal kdaj, kako lepo dišiš mi, kako žariš, ko pred spanjem govoriš mi, da boš naredila vse, da ne pozabim te in da bom jutr spet zraven tebe zbudil se. Lepa si, še hodijo mi v spomin, vsi razbiti krožniki, krvavo steklo in po potu posteli.
si, še hodijo mi v spomin. Besede nož, srce boli. Še zmer te imam rad, a končno vse pozabil bi. Šepetaj mi, koliko me hočeš, ugrizen preden se odločeš. Dokler mi srce ne poč, dokler ne ugasne noč. Šepetaj mi, koliko me hočeš, ugrizen preden se odločeš. Dokler mi srce ne poč. Ti tok lepa si, s mrtvimi očmi. Ti tok lepa si. Ti tok lepa si, s mrtvimi očmi. Ti tok lepa si. A sem ti povedal kdaj? Ti tok lepa si. A sem ti povedal kdaj? Ti tako lepa si. A sem ti povedal kdaj? Ti tako lepa si. A sem ti povedal kdaj? A sem ti povedal kdaj, kako lepo dišiš mi, kako žariš, ko pred spanjem govoriš mi. Lepa si. Bojan in Lado sta nocoj v naši družbi. Sta v redu, uživata, vam je okej? No, tako no. Bojan, ti. Mene super. Vozim se po Ljubljani, uživam, ko gledam jumbo plakate za Stožice, za mega koncert 6. oktobra. Yes. To je presežek, to je velika stvar. Kaj tebe žene pri vseh teh zgodbah? Kaj te žene do tega, da ste se odločili skupino Joker Out, da bodo padle Stožice? Ja, pravzaprav letos so padle Križanke in zares se ne gre toliko za prostor, ne, pa če rečeš, ok, Stožice so nekako največje prizorišče, ampak naredili smo neko računico in rekli, ok, letos smo šli dejansko čez kar eno veliko število ljudi, pa da gremo narediti še eno ultimativno pač žurko, kjer je pa maksimalno število možnih na enem mestu. Ne. In to so Stožice. Bravo. Lado, ampak a te nič ne vznemiri to, recimo pač, oni grejo v Stožice, kaj pa ti? Ti pa previjaš plenice, recimo. Ja, pa, to A je te ni, tako te- raje delati. Mislim, Te Stožice tebe tudi... jaz sem že delal v Stožice in je Vem, bilo vem, z Jurjem ampak- zelo lepo prijetno. Ampak recimo, da bi pa delal največjo mega komedijo z Ladom Bizovičarjem o Stožicah. To Ja, pa še ni. zakaj pa ne? Dej, zmenen, pod pogojem, da pridejo vsi gledalci, a prijete pa še Bojan in ti prijete. Ampak na oder, roka. Na oder, Bože, ja, na oder. Na oder zmenjeno, pridejo v Stožce, pride še, evo, največja komedija, narejen, imamo to. Evo, drug let, bom pred, si povem kdaj. Ker smo že ravno pri Stožicah, ko se pogovarjam s kolegi, glasbeniki, tudi starejšimi bendi, prav uživam v tem, kako vas Joker Out podpirajo tudi starejši bendi. Vsi rečejo, oni so fajn, oni so super, za njih bi vse naredil. Koliko tebi pomeni, recimo, podpora starejših glasbenikov pri tem? To mi pa zelo veliko pomeni. Pač mi smo od začetka res veliko koncertirali, ne? In smo bili predskupina, po mojem, da kar vsem bendom, ki se lahko znajdejo ne, na tak ali drugačen način na odru pri nas. In z vsemi smo se zelo v redu razumeli, jaz ne vem, zakaj se ne bi. In smo zelo hvaležni in veseli vsakega, predvsem dobrega nasveta. No? Veliko enih lepih nasvetov nam ljudje dajo. Pač smo na nekem takem območju, ki deluje bolj kot en mikroorganizem ne, v glasbenem svetu in je lepo poznati malo, kje je kakšna forca, pa kje lahko
lažje čez prideš. Bojan, nekateri so potrebovali 30 let, da so se odločili, da so Avseniki nekaj najboljšega, kar se je v Sloveniji zgodilo. Ti nisi potreboval 30 let za to, ampak si se takoj odzval povabilo Avsenikov za Cankarjev dom, za kar ti čestitam. Kakšen je bil ta klic? Pa klic je bil iskreno zelo preprost. Klical me je Luka Sešak. Rekel, Bojč živijo, kdaj te lahko na pivo povabim? Sem rekel, ne vem, Luka, lahko ta teden. Rekel, no dej, ampak te priti pa moram povedati, da sta 2 velika koncerta v Cankarjevem domu in da bi zelo radi, če bi bil gost. Pa sem rekel, no dej, evo, ti jaz rečem, da lahko, pa bova pol piva drugič pila. Super. Grede, jaz bi samo rad povedal, ne vem, če veš, Blaž, poleg tega, da ima Bojan fantastičen posluh, kar je kar dober, če si pevc, ima on tudi ful dober posluh za imitirati folk. Zdaj je Seška imitiral, ne? Ampak ful zna enih kolegov in kolegic imitirati. Kako si me potisnil? Koga pa še? Zadnjič smo sedeli na pivu, vse zna. Pa ne vem, koga si vse manjota, vprašanje, če ni tebe. Vem, da je Melanie, recimo, pa to. Samo DJ Melanie. A lahko koga navržeš? Blaž, živijo. A lahko še koga? Ne, no, dej. Pustimo to za backstage. Zakaj bi se zameril vsem tvojega? Ko si ravno kar omenil Melanie, prej smo se z Melanie pogovarjali, pač da edina stvar, ki je lahko mogoče malo boljša kot Bojan in umazane misli, so 3 hude bejbe, res lušne, ki pojejo umazane misli. In zdaj bom prosil vse, tudi tebe, da namenimo en res močan aplavz 3 puncam, predvsem pa najprej aktualni zmagovalki slovenske popevke Miji Guček, vrhunski pevki Piji Nini in Lari Žgajnar. Umazane misli v tej izvedbi se človeko tudi slina zatakne. Si hotel reči umazani mislec? Marsikaj se hočelo reči. Dajmo uživati, uživa v petek zvečer. Jutro po tebi mi tiši, kompas več me ne posluša, moja izgubljena duša išče le v smeri, kjer si ti. Sanje so tvojega okusa,
Kar vroče. V vsaki oddaji gostimo mladega talenta, nocoj bomo gostili 12-letno Tijo. Zato najprej sledi eno tako Oprah show vprašanje, če bi moral Lado dati nasvet 12-letnemu Ladu in Bojan, če bi moral dati en dober nasvet 12-letnemu Bojanu. Od predlani. Recimo, ja, skoraj. Kaj bi to bilo, Lado? Jaz se toliko daleč ne spomnim. Bom razmislil medtem, ko Bojan odgovori na to modro vprašanje. Kaj bi svetoval 12-letnemu Bojanu? Pa jaz bi mu rekel, zdaj, ko vem, bi mu rekel, sam deli tako, kot misliš. Jaz bi mu pa rekel, mogoče bi razmišljal o drugačni karieri. Bi mu res to rekel? Mislim, za voljo gledalcev, za voljo sebe, stari deli, kar češ. Ej, nasvet je nasvet. Radi smo te imeli in te imamo. Slava mi! Ampak res. Hvala. Zdaj, preden rečem hvala lepa, še en niz hitrih vprašanj velja. Iz glave nič razmišljati preveč, Lado. To pa vem, da bo šlo. ponavadi. Ja. Gre za šprint. Najboljši koncerti vseh časov, ampak ne lasten. Najboljši koncert vseh Vseh časov, časov, ko sem ja. ga jaz videl v živo. Ja. Zlagal se bom, ampak Pazi. Arctic Monkeys, Pula. LCD Sound System v New Yorku, noro. Wow. Najljubša pesem z ženskim imenom. Selma. Dobra, jaz sem tudi hotel reči Selma, ampak da ne bomo Evelina. Najljubša televizijska oddaja vseh časov. A si ti tudi odpadel? Kako je to lepo. A si ti tudi odpadel? Najljubša trgovska veriga, ni treba odgovarjati, vemo za oba. Prvi poljub pri koliko letih? Pri 6 sošolka Katja dobil sem ukor. Oziroma podpisal, kaj se je dobil v prvem razredu. Ja, že takrat smo vedeli, kaj je neprimerno. Ker ona ni rekla ja. Sorry, 6 let, kaj sem pa jaz vedel? Bojan, prvi poljub, to me pa zanima. 14 pa rekla ja. Zadnji poljub, koliko ur nazaj ali pa dni? Včeraj. Mamin poljub danes. Pred 1 ure Bojan me je kušnil, pa jaz njega. Pa vzamem nazaj, Lado 1 uro nazaj. Zbrisal te je. Kraj, kjer se ti je zgodila najbolj narodna stvar v življenju. Ni treba povedati kaj, ampak samo kraj. Jaz vem, to, da sem glih kar priznal, da sem se koštoval z Bojanom. Kraj tlele. Jesus. Kraj, kjer je bila največja neumnost. Ne vem, ampak skoraj zagotovo bi rekel, da je bila kar Ljubljana. Vajen najljubši tej voditelj, ki ima tudi uspešno glasbeno kariero. Darja Gajšek. Miha Šalekar. V glavnem, res je bilo fajn. Res je bilo fajn. Lado in Bojan, hvala! Melanie! Res za